Drage poslušalke, dragi poslušalci tega predavanja, pozdravljeni. Zelo sem vesel, da ste danes tukaj z mano, čeprav z druge strani monitorja. Najbolje, da se udobno namestite, hkrati pa vas tudi vabim na kratko potovanje po malem svetu zunanjih zajedavcev. Moje ime je Siniša, uživajte. Najboljše, da začnemo takoj s prvim slajdom. V bistvu, vedno se sprašujemo, zakaj oziroma kako nastanejo parazitske bolezni. Na tem grafikonu oziroma krogu je to zelo lepo ponazorjeno. Kot vidite, vzrok za nastanek parazitskih bolezni je lahko recimo promet živali, kar pomeni, živali potujejo iz ene države v drugo ali celo na drug kontinent. Potem pa tu vidimo potovanja živali, globalizacija in vremenske spremembe, kar pomeni temperatura, vlaga tudi seveda vpliva na vzrok nastanka parazitskih bolezni, spremembe v okolju, kot sem že omenil prej, klimatske spremembe, prilagajanje vektorjev, razvoj novih diagnostičnih metod in tako naprej. Vektorji. Vektorji so v bistvu, lahko jih še imenujemo prenašalci nekaterih bolezni. Recimo najbolj znani vektorji so klopi, bolhe, komarji ter peščene muhe. Evo, recimo imate klope, predstavnike klopov, potem pa imamo bolhe, komarje ter peščene muhe. Bolezni, ki se prenašajo recimo z različnimi paraziti. Če začnemo kar s prvim recimo pomembnim predstavnikom, s klopi. Oni prenašajo veliko bolezni. Najbolj opisana in najbolj znana bolezen je seveda babezija, velika babezija, kar pomeni babezija canis canis, je predstavnik. Potem pa naprej, bolhe. Bolhe prenašajo tudi trakuljo, bolhe lahko tudi prenašajo bakterijo bartonelo, ki je zoonoza. Zoonoza pa pomeni, da lahko bolezen preide tudi na človeka, kar pomeni, da so mačke prenašalci te bolezni oziroma te bakterije na človeka. Potem pa poznamo tudi recimo lišmanijo infantum. Lišmanija tudi je zoonoza. Lišmanija je najpogosteja tudi pri psih, tudi pri človeku. Pri nas je to bolj eksotična bolezen, ampak s takimi klimatskimi spremembami je še več vsakič je bolj razširjena tudi v Sloveniji. Poznamo tudi seveda dirofilariozo oziroma srčno glisto, dirofilaria repens, dirofilaria imitis. Njo pa prenašajo seveda komarji. Recimo na tej prvi sliki vidimo dermacentor reticulatus, predstavnike klopa. Prenašajo babezijo, anaplazmo, tudi kju mrzlico, pri človeku, pri psih. Potem pa še isti predstavnik, dermacentor reticulatus. Vidna je seveda samička iz njene analne odprtine, kot vidite na tej strani, izlaga jajčica. V nekaterih literaturah piše, da lahko samička izleže do 4000 jajčec. Kot vidite, to je ogromna količina teh jajčec. Potem pa gremo naprej. Dermacentor reticulatus, to je ta klop, ko sem ga prej omenil in sem ga tudi pokazal. Oni prenašajo nizke temperature, nizko vlažnost. Optimalna temperatura, recimo ki so obstojni, je med 12 in 17 stopinj. To je eno povprečje. Sam razvoj traja od ličinke do odraslega, od pomladi do poznega poletja, odvisno seveda od vremenskih pogojev, smo rekli. Kot sem že prej gor omenil, seveda odvisno temperature ali pa od vlažnosti. Dokazano veliko širjenje po Evropi, še posebej so dokazani v Madžarskem ali pa Avstriji. Kje jih najdemo? Najdemo jih seveda v kakšnem grmovju, na pašnikih, v parku, v dvoriščih tudi. Primere smo tudi najdli oziroma ne smo, ampak so bili opisani na lisicah v januarju in februarju. Kar pomeni, da tudi, ko je nizka temperatura, da so tudi bili zaznavni na lisicah. Tu zdaj imamo
Te rdeče strukture, kot vidite, so eritrociti, oziroma rdeče krvničke. To je narejen en krvni razmaz pri psu. Najdi smo babezijo canis canis. V eritrocitih se dogaja v bistvu nespolni način razmnoževanja ali aseksualni način. In v samem eritrocitu se v bistvu tvorijo značilni merozoiti. To je tako ena stopnja v tem nespolnem razvoju. Lahko najdemo seveda različne oblike. Lahko najdemo obliki malo težkega križa, lahko najdemo obliki očal, lahko so tudi zunaj eritrocita, tako da res ni nič nenavadnega, če bi te strukture najdli tudi zunaj, recimo eritrocita, ampak dobro, to je v bistvu pomembno za diagnostike v laboratoriju, za veterinarje, ki potem iz krvnega razmaza ugotavljajo takšne strukture. Evo, recimo tudi ena oblika babezije in s to, v bistvu, ko pobarvamo krvni razmazi, ko najdemo pod mikroskopom takšne strukture, lahko z gotovostjo povemo, ja, to je, gre za babezijo. To je naslednji predstavnik, Rificephalus sanguineus. Kot vidite, Rificephalus sanguineus prenašajo lajmsko boreliozo, tudi babezijo. Kateri so v bistvu simptomi babezije, ki so v bistvu pomembni tudi za same lastnike? V bistvu, kaj mi opazimo? Signifikantni oziroma tisti tipični znaki, ki se lahko pojavi, so temno rjava barva urina. Včasih je tudi črna. Zakaj? Ker, ko sem že rekel, napadajo babezije same eritrocite in pride do v bistvu eritrociti počijo. Zato potem se izloča taka rdeča, temno rjava, črna barva urina. Živali so najpogosteje tudi zelo izčrpane, včasih tudi komaj hodijo zaradi same anemije, tako je zelo, zelo pomembno, da takoj poiščete veterinarsko pomoč. Veterinar pa lahko v samem pregledu živali ugotovi tudi povišeno telesno temperaturo. Včasih je telesna temperatura povišana tam nekje do 40 ali pa celo 41 stopinj. Zaznavna je tudi anemija, limfadenopatija, kar pomeni, da so povečane bezgavke, tudi tiste regionalne, ter seveda ugotovimo oziroma vidimo blede sluznice. Naslednji predstavnik pa je Ixodes ricinus. Ixodes ricinus je seveda glavni povzročitelj babezije v Sloveniji, dokazan je seveda v Sloveniji. Tukaj vidite recimo v kopulaciji samca pa samico, to je v bistvu napita samica, to pa je samec. Tukaj tudi se recimo vidita samec in samica, ki se sata. Z vaše leve strani, torej tam, je nasesana samica, to pa vidite nasesanega potem na desni strani nasesanega samca. Tako izgledajo. Ixodes ricinus, še enkrat, v bistvu ličinka je ključna za prenos patogena. Iz jajčice razvije, torej, če gremo zdaj na hitro razvojni krog, iz jajčice seveda razvije ličinka. Ličinka ima torej tri pare nog, od adult ima potem takoj 4. Potem iz ličinke se razvije, oziroma tak bo šlo, ne? Iz ličinke se razvije nimfa, ki so seveda večje od ličinke, in potem se razvijajo iz nimf, torej adulti oziroma že odrasle oblike. To je tako na hitro. Imamo naprej lešmanijo. Kako se prenaša? Prenaša se s peščenimi muhami z psa na psa, tudi seveda na ljudi. Komarji se, oziroma te peščene muhe, se prehranjujejo po noči, živijo poleg živali. Zelo so tihi in nevidni. Hranijo se zelo hitro. Slina pa vsebuje anestetične spojine. Kateri so simptomi, tisti signifikantni, zaznavni? Lišmani lahko poteka asimptomatski, asimptomatski lahko poteka par mesecev, tudi celo eno ali pa do dve leti. Klinična slika je seveda odvisna od imunološkega statusa same živali, ali že ima kakšno infekcijo v sebi, potem bo seveda prej pokazala kakšne klinične simptome, seveda tudi odvisno od pasme. Raven protiteles pa je v korelaciji s klinično sliko. Seveda, ne, če so hujši simptomi, bo tudi raven protiteles primeren
klinični sliki. Simptomi lešmanije. Limfadenopatija, to smo se že naučili na začetku, kaj oziroma povečane bezgavke. Lahko recimo, če tipate svojo žival pod mandibulo oziroma spodnjo čeljustjo, lahko tudi zatipate tako trdline oziroma povečane bezgavke. Zaznavne so spremembe na koži, alopecije, kakšna karakteristična brezdlačna področja. Živali začnejo naenkrat hujšati. Kar še je zaznavno, nenormalna rast nohtov. To, kar boste videli na enih primerih oziroma na slikah, kako so krempe grozno, grozno rastejo. Artritis, splenomegalija, povečana vranica, to seveda ugotovimo s pomočjo ultrazvoka na kliniki pri veterinarju. Zaznavanje tudi keratokonjunktivitis, spremembe na očesu, anoreksija, krvavitve iz nosu. Tukaj zdaj vidite primere v bistvu alopecije in dermatitisa. Dermatitis pa pomeni v bistvu vnetje kože. Recimo pri tem kužku se vidi keratokonjunktivitis, spremembe na očesu seveda, alopecije oziroma tukaj kakšno brezdlačno področje, recimo tu bi bilo dermatitis, seveda prhljaj, vnetje kože. Limfadenopatija, lahko vidimo recimo tukaj bezgavke kakšne povečane, potem pa, kot vidite na tej sliki, nenormalna rast krempljev. To je recimo tako karakteristično za lešmanijo. Tudi seveda ulceracije na koži in sluznicah lahko vidite. Vidite tukaj take spremembe, odprte rane ali pa tukaj na ušesih se lahko tudi vidi. V bistvu lahko je vse povsod po koži. Dirofilaria imitis, dirofilaria oziroma srčna glista pri psu. Na tej sliki vidite, ta pes na žalost je poginil, je pa bil na dopustu v Istri. Ni pa bil zaščiten z ustreznimi repelenti, ki odganjajo komarje. Na žalost se je razvila srčna glista in je na žalost kuža poginil zaradi tega. Zdaj, da še enkrat poudarjam, najbolj pomembna je tudi seveda zaščita, ko se neko boljša, je seveda preventiva kot sama kurativa. Dirofilaria imitis, srčna glista, klinična slika dirofilarioze se razvija zelo počasi. Po okužbi žival lahko brez kliničnih simptomov, tudi več let, več mesecev. Obstajata v bistvu dva klinična sindroma povezana z dirofilariozo. Prvi sindrom je tako imenovan pulmonalni sindrom, pri katerem paraziti ostanejo v pljučnih arterijah. Drugi sindrom pa je tako imenovani kavalni sindrom, ko se odrasli paraziti nahajajo v samem srcu, in sicer karakteristično oziroma predilekcijsko mesto oziroma to karakteristično mesto, kjer se nahajajo ti adulti oziroma dirofilarije, je desna stran srca. To lahko tudi vidimo v kakšnem pregledu z ultrazvokom, če so se res že razvile odrasle oziroma adulti. Recimo pri tem pulmonalnem sindromu so naslednji znaki. Ascites, kar pomeni nabiranje tekočine v prsni votlini, živali potem posledično težje dihajo. Edem nog, mršavost, sama dehidracija. Pride lahko do kašlja različne intenzitete, pri enih je bolj razvit kašelj, pri enih pa manj. Pljučni edem, pljučna tromboebolija oziroma nastanek samih trombov v kašnih krvnih žilah oziroma najpogosteje so te v pljučnih arterijah. Pri kavalnem sindromu pa imamo, to je že tista akutna težja faza, akutna faza, ko se oziroma že odrasli paraziti nahajajo v samem srcu. Tu pa imamo, lahko pride do zastoja srca, do dispneje, dispneja pomeni ovirano oziroma oteženo dihanje, lahko pride do anemije, do hemoglobinurije oziroma opazimo kri v urinu ali pa do bruhanja. Kakšna je v bistvu sama zaščita, kot sem že prej omenil, boljša preventiva kot kurativa, tako da je fajn res, da se tega tudi držite. Pomembna je kontrola teh vektorjev oziroma prenašalcev, preventivna terapija ter edukacija in veterinarjev in recimo veterinarskih tehnikov in tudi samih lastnikov. Kontrola vektorjev na živalih, najboljša je aplikacija ektoantiparazitikov, ki deluje repelentno in cidno. Kaj pomeni zdaj to cidno? Repelentno v bistvu pomeni, da
odganjajo, recimo komarje, hkrati pa cidno pomeni, da tudi ne samo da odganjajo, ampak tudi recimo, da jih ubijejo. Potem pomembno je preprečevanje izpostavljanja vektorjem. Pomladi so recimo klopi, ponoči pa so recimo komarji, teda, da se izognete takih recimo kakšnih večernih sprehodov ali pa kaj takega, čeprav ja, to je tudi včasih nemogoče. Edukacija, ključen vlog veterinarjev. Problem je lahko velik, a rešitev je zelo enostavna s kakšnimi repelenti. Pomembno, da se educirajo lastniki o nevarnosti in razvojnem ciklusu vektorjev, torej da se ve, kako se tudi prenašajo. Zaščita psov in lastnikov. Pomembna oziroma čak, jaz bi rekel, da je tudi ključna pravilna aplikacija preparatov oziroma tih repelentov. Ključen tudi izbor preparata, pravilna aplikacija ter pravilna pogostost ponavljanja teh aplikacij oziroma tih repelentov. Uspešna kontrola klopov je bolj kompleksna od kontrole bolh, to si tudi sami moramo zapomniti. Zdaj imamo predstavnike bolh pri psih in pri mačkah. Recimo predstavniki bolh so Ctenocephalides canis in pa felis. Pri psih in tudi pri človeku so ene študije dokazale, da je najpogostejša bolha, ki je na psih in pa seveda tudi pri človeku, predstavnik mačje bolhe oziroma Ctenocephalides felis. Bolhe, veliko število bolh seveda lahko povzroči anemijo pri psih in pa pri mačkah. Psi in mačke so lahko alergični na tudi bolšjo slino, zato se razvijo alergijske dermatitis oziroma alergijsko vnetje kože. Poleg alergijskega dermatitisa najpogosteje pride do alopecije oziroma karakterističnih brezdlačnih področij, kot smo že povedali recimo pri lešmani. Zaznavno je tudi zelo močno srbenje, posledično pa se tudi seveda živali praskajo ali stresajo z glavom, lahko se praskajo tudi do živega, da nastanejo že kakšne rane. Kaj še je pomembno za živali in človeka? Pomembno je to, da prenašajo trkuljo Dipilidium caninum, ki je nevarna za pse in mačke ter samega človeka. Da bi se mi okužili s to trkuljo Dipilidium caninum, moramo zaužiti bolho, ki v sebi vsebuje razvojno obliko oziroma ta razvojna oblika se imenuje cisticerkoid. Več bolh na živalih, seveda večja možnost okužbe s trkuljo. Spet poudarjam, da je pomembna preventiva. Evo, tu recimo imate predstavnike te bolh, kako izgledajo pod mikroskopom. To je z leve strani in desne seveda tudi predstavnik mačje bolhe, Ctenocephalides felis. Pridemo do bartonele. Imenuje se še bolezen cat scratch disease. Je pogosta zoonoza, ki jo prenaša bakterija bartonela. Lahko zbolijo mačke, lahko zbolijo psi ali pa sam človek. Bolezen se prenaša z mačjo bolho, Ctenocephalides felis, ki se tudi vidi na prejšnji drsnici. Lahko tudi klopi iz družini Xodes, ampak to za te klope še ni v bistvu narejeno veliki študij, da se zdaj samo držimo, da so prenosniki, da je prenosnik mačja bolha. Človek se lahko okuži, ko ga žival, seveda mačka, opraska. Velike količine bolših iztrebkov na mačji tačkah, ki vsebujejo bakterije, lahko se potem seveda pri tem pri praskanju prenesejo na človeka. Pri mačkah se dokazuje iz krvi oziroma na disekrni razmaz, ki se tudi pobarva in se dokazujejo karakteristične strukture. Nekateri pravijo, da tudi se dokazuje bartonela iz sline. Ni seveda veliko študij narejeno na to temo, da bomo se ajde držali za tega, da se dokazuje samo iz krvi. Kakšni so simptomi? Simptomi so lahko latentni oziroma prikriti, oziroma da bolezen traja, ampak žival ne kaže dobenih simptomov. Lahko tudi seveda je človek tudi latentni prenašalec te bolezni. Tukaj imate nekatere slike, ki so karakteristične recimo pri ljudeh. Recimo tu imate take spremembe okrog zapestja ali pa lahko tudi po celi roki ali pa kje drugje na telesu. Tudi tukaj vidite te karakteristične spremembe. Karakteristično tudi seveda povečane bezgavke. Povečane bezgavke so tak v 90% primerih pri okužbah z bartonelo.
Recimo tudi tukaj, na prsih se lahko vidijo te karakteristične spremembe, ki se potem v bistvu se razvita kot en kožni ostružek in se tudi pobarva in se gleda pod mikroskopom. Da, če bi res kakršnekoli spremembe vi opazili, najboljše potem, da se seveda, da greste k svojemu zdravniku ali pa pri živalih, pri kakšni mački, se zglasite pri veterinarju. Zaščita, redna zaščita proti bolham prepreči bartonelozo med mačkami ter ta cat scratch disease med ljudmi. Bartonela se prenaša med mačkami z ugrizom bolh, kot sem že prej omenil. Na človeka se prenaša z ugrizom, lahko sem tudi v oklepaju dal slino, s kontaktom specifičnih lezij oziroma sprememb na mačji koži, ki je polna boljših iztrebkov. Zdaj smo že pri zadnji skupini garje. Garjevci pri psih in pri mačkah. Prvi predstavnik bom sem ga navedel Demodex, ki je tudi dokaj pogost. Demodex naseljuje dlačne folikle, kožne žleze domače živali. Bolezen ima, je sestavljena iz treh oblik. Eritematozna, skvamozna in pustulozna oblika. Pri skvamozni obliki spremembe se pojavijo okoli oči, smrčka in na komolcih. Pustulozna oblika je tudi hkrati najtežja oblika v kombinaciji seveda s kakšnimi bakterijami. Seveda prizadeta koža je vlažna, ima neprijetno oziroma včasih tudi gnusen vonj. Tukaj tudi imate predstavnike Demodex canis, mislim, da je to pod mikroskopom. Kaj se naredi? Te spremembe se v bistvu najboljše, da se s parafinskim oljem namaže to področje in se potem s skalpelom se naredi kožni ostružek in se seveda take karakteristične garje se potem iščejo pod mikroskopom. Tu mogoče na tej desni sliki se malo težje vidi, ampak tudi je, v bistvu, če imate tako strenirano oko, se potem tudi Demodex opazi. Evo, tu je še malo večja povečava Demodexa, tudi puščica nakazuje na tega garjevca. Otodektes cinotis, tudi garje, naseljujejo ušesa, včasih so tudi brez kakšnih simptomov, včasih pa se lahko pokaže porodela sluznica srednjega ušesa, živali se neprestano praskajo, najpogosteje vidimo to pri mladičih, še posebej pri mačkah. Pri otodektesu cinotisu vidimo včasih tudi makroskopsko oziroma s prostim očesom, bele drobne pikice v srednjem ušesu, ki se premikajo. Včasih je ta infekcija z otodektis cinotis, včasih pride tudi v korelacijo s kvasovkami in je potem uho v bistvu tak ima karakterističen vonj po kvasovkah. Tukaj zdaj z otoskopom se vidijo te, vidite, bele drobne pikice, ki se zelo, zelo hitro premikajo. To so vse otodektes cinotis v ušesu. Zdaj upam, da bo ta video tudi delal, da boste videli, upam, da boste to prenesli, da imate želodec za take stvari. Evo, vidite zdaj, kako se hitro v bistvu premikajo te živali, ti garjevci, predstavniki otodektes cinotis. To je seveda v srednjem ušesu. Sarkoptes cabiei, to je še zadnji predstavnik. Sarkoptes cabiei prizadeto področje zelo srbi, živali se praskajo do živega, dlaka najpogosteje izpada, najpogosteje se v ušesih ali področju komolcev. Psi zbolijo za tega garjevca, redko tudi mačke. Lahko pa zboli tudi človek. Pri lastnikih so, oziroma pri človeku so vidne lezije. Če se ne zdravi, lahko pride do anoreksije, izgube kondicije, lahko tudi celo do pogina. Pri človeku pasje garje ne preživijo dolgo, bolj so te humane garje, recimo Sarcoptes cabiei oziroma Sarcoptes hominis in pri človeku so karakteristične papularne spremembe, rdeče po trebuhu, ki grozno, grozno srbijo. Lahko jih najdemo te spremembe na komolcih, pod pazduho, kolena ali pa okrog spolovil ali pa tudi na samem spolovilu. Na obrazu oziroma na sami glavi so zelo, zelo redko, mogoče pri kakšnih dojenčkih. Do prvih simptomov rabijo kakšne 4 do 6 tedne od same okužbe. Seveda, dokler se ne razvijo ti prvi simptomi pri človeku, človek seveda lahko širi samo infekcijo oziroma same garje med kakšno
družbo, prijatelji ali pa kaj takega. Zelo srbeče, po noči pa je seveda to praskanje bolj intenzivno in to je ta karakterističen znak, da gre za te garje oziroma za sarkoptisa s skabjejem. Evo, tu vidite še recimo predstavnika pod mikroskopom, tu se nadi kožni ostružek, to je en sarkoptes, to pa je njegovo jajčece, v katerem se že počasi, vidite, notri strukture se začne razvijati. Tukaj tudi v samem sarkoptesu, v samici, a vidite, kako je jajčece v njem oziroma jajčece samo zavzame več kot polovico tega telesa skabjesa. Tako. Evo ga, kaj ne rečem, spoštovani poslušalci, prišli smo tudi do konca tega prvega parazitološkega webinarja za zunanje zajedavce. Upam, da niste preveč utrujeni od tega predavanja in da ni bilo preveč informacij naenkrat za vas. In upam, da vas je moje potovanje v svet ektoparazitov tudi navdušilo, da ste se kaj naučili. Sedaj pa predajam besedo kolegi, ki bo z vami do konca tega predavanja. Hvala za vašo izjemno pozornost in lep pozdrav. Siniša, hvala. Na kliniki verjamemo, da je znanje moč in ga z veseljem nagrajujemo. Zato vam postavljamo nagradno vprašanje. Naštejte štiri predstavnike prenašalcev bolezni, ki smo jih danes predstavili. Namig, odgovor se skriva v prvi polovici predavanja, kupon za odgovor pa najdete na naši spletni strani. www.prva-klinika.si. Nato pa se z nagradnim kuponom in pa s pravilnim odgovorom, brez tega ne gre, zglasite v naši trgovini. In kdor se bo prvi zglasil, bo prejel 3-mesečno zaščito proti zajedavcem za kužke ali pa za mucke znamke NexGard in Broadline. Naslednjim 5 slušateljem bomo podarili 1-mesečno zaščito proti zajedavcem za svojega ljubljenčka, ostalim pa pripada 10% popust na omenjena izdelka. Več o teh dveh proizvodih pa boste lahko izvedeli v webinarju, ki ga pripravljamo na naslednjem tednu. Do takrat pa se vam zahvaljujemo za pozornost in vam želimo čim lepše dneve s čim manj zajedavci.